Dobro večer, dobr dan, drage članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje. Takole, danes je zadnji ponedeljek pred božično-novoletnimi prazniki. Je tudi naše zadnje druženje v tem koledarskem letu. Prihodnji ponedeljek namreč predavanja ne bo, gremo vsi mečken na dopust. Tako da potem se spet vidimo v letu 2022. Ampak danes smo zelo veseli, da je ponovno z nami profesor dr. Janez Bogataj. Dobar dan, gospod Bogataj. Ja, dobar dan. Dobar dan vam in pa vsem, ki nas poslušajo in gledajo. Tako. Verjetno se spomnite, v marcu je imel profesor Bogataj predavanje o slovenski veliki noči, o šegah in običajih in navadah, ki spremljajo veliko noč. No, in ker smo sedaj tik pred Božičem, čez 4 dni bo sveti večer, bomo tokrat se podali v šege in navade predvsem slovenskega Božiča. Tako da, profesor Bogataj, vam predajam besedo in vsem skupaj želim eno lepo predavanje. Ja, hvala za povabilo. Me veseli, da bodo članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje spoznali nekaj do podrobnosti tudi o drugem največjem krščanskem prazniku, ki se imenuje Božič. Poleg drugem pravim zaradi tega, ker imamo dva največja praznika, in sicer Velika noč in pa Božič. Ker pa so božične šege in navade in pa pojavne oblike seveda zelo različne, je treba na začetku, predno se bomo posvetiti tudi slikovnim virom, ne, ki bodo spremljali moje govorenje, je treba na začetku izpostaviti nekaj, bi rekel, splošnih dejstev o Božiču. Božič seveda namreč kaže celo vrsto pojavnih oblik, ki nas spominjajo, kot da bi šlo za zaključek leta oziroma za novo leto. In seveda kar vrsto stoletij sta bila Božič in pa novo leto združena na isti dan. Ne? Namreč začetek leta so Rimljani praznovali 1. januarja. Šele krščanstvo je potem kasneje uvedlo 6. januar kot začetek leta in kot rojstni dan Kristusa. V 4. stoletju pa je cerkev začela ločevati praznik Kristusega rojstva od njegovega krsta in so se odločili, da bo rojstni dan Kristusov 25. decembra, tako kot je še danes, istočasno pa naj bi bil to tudi začetek novega leta. Ne? Kot vidimo, je kar nekaj stoletij vladala zmešnjava, konkretno 300 let je bil osrednji krščanski praznik božičnega časa, so bili trije kralji, zapravo 6. januarja je bilo to, ne? Zapravo trije kralji ali stoiko epifanija, zapravo razglasitev Kristusovega rojstva. No in tej zmešnjavi je naredil konec šele papež Inocenc 12., ki je leta 1691 se odločil in postavil 1. januar za začetek leta, 25. december pa je ostal rojstni dan Kristusova. Ne? To se pravi 1691, zato da bomo lažje to letnico razumeli, ne povem, da je bilo to 2 leti po izidu slave vojvodine krajinske Janeza Vajkarda Valvazorja. 1689 je ta knjiga izšla. Ne.
Jasno, 300 let in več te zmešnjave je pa povzročilo seveda številne inačice, še ki navad, številne podobnosti tudi. Ne? In tudi v Sloveniji lahko sledimo, bi rekel, še danes tem različnostim. Kasneje bomo slišali, da so tudi določene pojavne oblike božiča, ki jih poznamo še danes, recimo božično drevesce, lučke na tem drevesu in tako naprej, tudi v kasnejših stoletjih prišle, bi rekel, do veljave. Se pravi, vsaka doba je dodala nekaj svojega, ne, in tako moramo tudi danes v sodobnosti gledati na te praznike. Mogoče ne še to povem, ne, da vzhodna cerkev je ni priznala te delitve, se pravi začetek leta 6. januarja in oziroma začetek leta 1. januarja in pa Božič 25. decembra in je praznovala seveda začetek, oziroma je praznovala Božič in ga še vedno praznuje 6. januarja. Ne? To se pravi, je ohranila to staro obliko, ne? In to vidimo tudi danes, ko živimo v večnacionalni družbi, da pravoslavni verniki z zamikom praznujejo Božič in tudi seveda novo leto. Ne? Zdaj bomo šli pa, bomo nadaljevali in sicer tudi s slikovno podlago, če temu tako rečem. Zdaj na našem posnetku vidimo eno neumnost sodobnega časa, namreč po drugi svetovni vojni, konkretno tam v zgodnih 70-ih letih 20. stoletja, so tudi Slovenijo preplavila razna martinovanja, ki smo jih več ali manj prekopirali iz bližnje soseščine, zlasti iz Gradiščanske, in kažejo neko, bi rekel, šemljenje, a ne, v neke škofe, martine in tako naprej. Zakaj začenjam tudi s slikovnim gradivom prav s temi motivi? Zaradi tega, ker Martinovo je po starem bil en tak, bi rekel, uvod v adventno obdobje, ne? Se pravi v obdobje pričakovanja Kristusovega rojstva in danes advent praznujemo 4 nedelje, a ne? Oziroma ga označujejo 4 nedelje pred Božičem. Prvotno se je pa to začelo takoj po Martinovem. Ne? Kot sem že omenil, ne, ta sodobna martinovanja so se razvila v ene burke. Ne. Na drugi strani smo pa popolnoma pozabili na številne, bi rekel, lokalne in regionalne različice, zlasti v slovenskih vinorodnih deželah. Nismo znali tega, bi rekel, prilagoditi in nadgraditi sodobnim časom primerno. In smo potem uvozili razne kičaste variante, ki v tej množični ljudski ustvarjalnosti dobivajo prav velike razsežnosti. No, adventni čas je seveda zaverujoče, bi rekel, notranja duhovna priprava na ta veliki praznik, se pravi na Božič. Sicer pa v sodobni družbi seveda dobivajo te zadeve tudi izrazito zunanjo vizualno podobo, zlasti še po osamosvojitvi leta 1991 se je močno razpaslo to anglo, zlasti pa ameriško krašenje z nekimi božički, to so tako imenovani Coca-Cola božički, ki je seveda slovensko dediščino Božiča in božičnih praznovanj nimajo pač nobene povezave. No, druga taka stvar, ki je značilna za adventno obdobje, se pravi obdobje pred Božičem, je vsestranska. Na eni strani smo omenili notranja duhovna priprava,
na praznike, drugo je pa ta zunanja, ne, se pravi, od urejanja bivalnega okolja do krašenja. Ne. Že naši predniki so seveda izvajali krasitve svojih bivalnih okolij, urejanje tudi teh okolij, pa ne zaradi tega, da bi bilo to dekorativno, ne, ampak predvsem zaradi tega, ker je to en lep dokaz, kako so znali živeti z naravo in kako so spreminjanje v naravi njeno vsakoletno ponovno rojstvo razumeli. Ne. Zato so v tem obdobju krasili bivalna okolja z belo, omelo, smrekovimi vejicami, bršljanom, na niti so nabirali koruzna zrna in delali take, bi rekel, dekorativne okrase. Za smreke, manjše smreke pa so obešali izpod stropa tako, da so z vrhovi viseli navzdol. To je tudi ena taka naša značilnost, ki se pa ni ohranila. Zato smo pa zlasti po osamosvojitvi prevzeli zahodnega sveta adventne vence, ne, ki tukaj imamo en primer gengatanskega venca, ki zaznamujejo, bi rekel, pričakovanje tega velikega dogodka. Nekateri venci so zgolj takole zimzeleni, kot vidimo na našem posnetku, in krasijo vhodna vrata in tako naprej. Drugi so pa položeni v bivalnem okolju na mize, police in na njih seveda so postavljene štiri sveče, se pravi štiri adventni tedni in za vsak teden je treba pač eno svečo prižgati. Ne. Skratka, vidimo, ne, da je tudi ta navada, ta šega uporabe adventnega venca razmeroma mlad pojav. Ne. Če pa pogledamo, je pa predoblika tega iz, bi rekel, zahodnega sveta prevzetega načina jo predstavljajo seveda najrazličnejša okraševanja bivalnega okolja. No, seveda vsako leto se zvrstijo taka in drugačna razpravljanja o boljši, slabši, odlični, ne vem kakšni okrasitvi tudi naših krajev. Ne. Moram reči, da je te razsvetljave zdaj iz leta v leto več. Ne. Ljudje si domišljajo marsikaj s tem. Je pa po svoje ironično, jaz vedno pravim, za koga krasimo to, a za tiste, ki hodijo mimo naših hiš, stanovanjskih blokov, ali za nas, ki pač živimo v teh okoljih. A ne? Skratka, vse je praznično razsvetljeno, a ne? In to je seveda povezano tudi z nakupovalnimi in drugimi zadevami, ki dobivajo, bi rekel, močno veljavo tudi žal v tem prazniku. Letos morda v nekoliko omejeni obliki in vsebinah, glede na pandemijo, ki nas drži v krempljih, mogoče pa to tudi ena kazen, bi rekel, za vse neumnosti, za vsa početja, ki jih izvajamo desetletja in kazen za naše negativne odnose do naravnega okolja. Ena od značilnosti božičnega časa je tudi ta, da so ljudje vedno poskrbeli za svoje prednike, se pravi za duhove umrlih, če temu tako rečemo, in seveda številne šege navade pravzaprav to izkazujejo, ne? Da so ljudje verovali, da v teh nočeh, mrzlih, divjih nočeh, ko divja jaga prihajajo duhovi rajnih in so jim skušali na nek način ugoditi. Tukaj na našem posnetku je en motiv iz Ljubljanske tržnice, kjer vidimo že izdelane aranžmaje, ki jih ljudje kupujejo in nanašajo na grobove. A ne.
v ozadju pa kar velika nepregledna količina bele omele kot enega takega značilnega zimzelenega rastlinja tega časa. Seveda za praznike je treba poskrbeti tudi za praznično mizo. In seveda večkrat me novinarje sprašujejo, kaj pa je značilno za božično praznično mizo. Jaz vedno na kratko odgovarjam, ja, praznične jedi. Zdaj, kaj pa to pomeni, je pa zelo različno, ker to je odvisno od lokalnega in regionalnega okolja, od živil, ki so ljudem na voljo, na vse zadnje, vedno bolj tudi od finančnih zmožnosti in tako naprej. Skratka, ljudje si že stoletja in stoletja praznovanja tega praznika pripravijo praznično obilje. In seveda, ena od temeljnih značilnosti tega prazničnega obilja so tudi koline, se pravi en postopek, ko se član ali članica družine, to se pravi prašič ali pa svinja, ko se odločijo, da bosta končala svoje življenje in bosta seveda v različnih izvedbah bogatila praznično mizo. In še en vzrok je, da so koline značilna hrana Božiča, namreč za Božič in pa za novo leto je treba jesti kaj svinskega, pravi staro pravilo, kaj ti prašič rije svojim rivcem naprej. Je pogled, njegov pogled je v bistvu usmerjen naprej v prihodnost, v naslednje leto. Medtem ko na Martinovo je treba pa jesti perutnino, vse vrste perutnino, se pravi od gosi rac do piščancev, kokoši, puranov, zaradi tega, ker perutnina pa svojimi kremplji praska nazaj in je v bistvu neke vrste izvajalka in letne inventure, če temu tako rečemo. To pomeni, da pogledamo, kaj smo v tekočem letu naredili uspešnega, kaj smo pridelali in tako naprej. Skratka, to je temeljni vzrok, da se pa za božično praznično mizo in za vse božično širše obdobje nekje priporoča pač svinsko meso. Tukaj imamo še en tak motiv, potem seveda veliko znanje in ustvarjalnost naših ljudi na tem področju. Moram reči, da sem bil zelo ogorčen, ko strokovna komisija za vpis na seznam nesnovne kulturne dediščine, ki lahko potem se nadaljuje tudi na vpis v UNESCO seznam, ni bila pripravljena vpisati znanje izdelovanja kolin tudi na ta pomemben seznam. Ampak to je že druga zgodba, pustimo to tokrat ob strani. No, nekaj takih tihožitij vsega tega dogajanja, predvsem pa eno veliko znanje je tukaj zadaj, ena velika ustvarjalnost. Poglejte, koliko različnih izdelkov znamo Slovenci narediti, se pravi svežih, poltrajnih in pa trajnih. Zdaj seveda božično obdobje, celoten ta adventni čas, označuje seveda več vsebin, več dejavnikov, predvsem pa trije možje. Po letu 91 ali pa recimo tam zadnja 80. leta 20. stoletja naprej imamo kar tri možje, in sicer Miklavža s njegovim spremstvom, najstarejši liki od teh treh mož so seveda parkli.
ali hudiči, ali kakorkoli jih že imenujemo, hudobci. Parkli, za katere so strokovnjaki že pred desetletji ugotovili, da gre to za ostanek nekega pradavnega kulta prednikov. Ne? Se pravi, parkli najstarejši. Potem po starosti in pojavnosti sledi Miklavž, ki je kostumiran začel nastopati v glavnem v 19. stoletju. No in končno na tretjem mestu je potem Dedek Mraz, od njem bomo še spregovorili, in za Dedkom Mrazom najmlajši pa je ta Božiček, se pravi ta Coca-Cola belo-rdeči Božiček, a ne, ki z našo dediščino pravzaprav nima nobene zveze in je značilni primer izumljene tradicije, množično osvojene po hitrem postopku v 90-ih letih 20. stoletja. No in seveda Božiček, ne, zakaj ni to naša, postaja dediščina, ne, se pravi je izumljena tradicija, ne, pod vplivom medijev in pa veliko globalnih tokov, ampak starejša oblika tega praznovanja Božiča je bil Jezušček imenovan, ne, se pravi na novo rojeni otrok Kristus, a ne, in če sta Miklavž in Dedek Mraz in če so tudi parkli vedno kostumirani, se pravi, da gre za neke personificirane like, je bil pa ta Jezušček, a ne, ki je prišel v družinska okolja na večer pred Božičem, pa ne 24. decembra, ni bil nikoli kostumiran. Ne, se pravi, je bila to ena nevidna, nevidni lik, ne, ponavad so bili to starši, in ki je prinesel darove, ne darila, danes prinaša darila, ampak takrat je prinašal pa darove, se pravi, nekaj tistega, kar so ljudje s svojim trdim delom ustvarili s pomočjo narave in na osnovi poznavanja naravnih danosti in zakonitosti. Ali? Lešniki, orehi, rožiči, jabolka in se seznam počasi zaključi. No, Miklavž, kot veste, je deloval še v javnosti po drugi svetovni vojni, mislim, da je to treba jasno in glasno povedati, ker včasih ali pa kar pogosto smo v Sloveniji zelo nestrpni in menimo, da je bilo takoj po vojni vse prepovedan, pa to ni res. Ne. Jaz osebno se bežno spominjam še zadnjega tacga Miklavža, ki je nastopal v veliki dvorani Ljubljanske tobačne tovarne, a ne? In to seveda tam leta 51, če, a ne? Vendar 50-ta leta je pa takratna oblast seveda ugotovila, da bo treba en protipol temu Miklavžu in pa Jezuščku postaviti in so potem začeli razmišljati o Dedku Mrazu oziroma najprej o prazniku novoletne jelke. Ne? Prazni se je prvotno imenoval novoletna jelka in šele kasneje, tam leta 53, se je pridružil temu Dedek Mraz. Vendar o tem bomo še malo kasneje govorili. Tukaj vidimo eno upodobitev Miklavževega obiska v neki kmečki hiši na Gorenjskem, to je upodobitev Jurija Šubica, enega od znamenitih slovenskih slikarjev v Esterreichisch-Ungarische monarhiji, to je bila ena enciklopedija Avstro-Ogrske monarhije, ena zelo, zelo, bi rekel, zgovorna in lepa upodobitev, a ne, tega njegovega obiska. No, kot sem rekel, drugi po starosti je potem Dedek Mraz in oblast seveda
je najprej razmišljala, da bi na to mesto postavili nekega, bi rekel, idealiziranega kmečkega očanca, ne, ki naj bi se imenoval na nek način. Ne, in bile so bili so različni predlogi, recimo, eden od predlogov je bil, da bi se imenoval oče Triglav, recimo. Razmišljali so tudi, da bi imel zraven še svojo soprogo in tako naprej. Ampak iz vsega tega ni bilo nič, in so potem po vzoru Sovjetske zveze, kjer so poznali Djeda Moroza, a ne, pač to preimenovali v slovenščini v Dedek Mraz, slikarju Maksimu Gaspariju, pa so naročili, da naj izdela nekaj skic, nekaj risb, kakšen je bi ta Dedek Mraz bil. Ne? In tukaj vidimo eno od teh upodobitev, ne? Bo svoje ironično, da na palici nosi cekar, ne? In na tem cekarju so seveda prejšnji družbeni ureditvi, se pravi pred socializmom, so se pojavljala srca gor ali pa kratice IHS ali pa monogram Marija in tako naprej. Zdaj pa je Maksim Gaspari udaril peterokrako zvezdo. A ne? Žal seveda se ta podoba, ta predpisana podoba Dedka Mraza ni dosledno uveljavljala, a ne? In so potem, ker je bil kostum razmeroma zahteven, ne, tale z aplikacijami na hrbtu okrašen, z aplikacijami usnjenimi na hrbtu okrašen kožuh, a ne, in se to potem je izjalovilo, tako da smo v določenih primerih, recimo, smo videli, da so Dedki Mrazi nosili tudi ženske plašče z notranjim delom obrnenim navzven in tako naprej. Skratka, tudi kučme, ni bila ta kučma, ne, značilna polhovka, kakršno vidimo tukaj, ampak kakršne druge kučme in tako naprej. Skratka, se je razvila na taka splošna ljudska ustvarjalnost tudi na tem področju. Kot vidimo, je potem Dedek Mraz seveda bil, potem je hkrati za uvedbo Dedka Mraza je bil Miklavž na javni ravni prepovedan, vendar ljudje so ga v družinskih in tudi krajevnih okoljih ponekod, zlasti tistih okoljih, ki so bila ločena, geografsko ločena od večjih središč, ravno tako še naprej izvajali. Tukaj je ena po svoje ironična slika, ena risba z ogljem Gasparijeva za nek koledar, ker vidite, kako Dedek Mraz, pomišljaj partizan, ne, deli otrokom puško, ne, skratka, poleg ostalih daril. Ne. Skratka, to je bilo močno prežeto z ideologijo in takratna oblast je pač mislila, da bo z postavitvijo tega novega lika dosegla to, da se druga dva lika, bi rekel, izničta, ne? Da se umakneta iz javnega življenja, vendar to se ni zgodilo. Je pa nekaj pozitivnega pri vsem tem, kar bi morali si zlasti v sodobnosti večkrat priklicati v spomin, da so poiskali nek naš lasten lik in niso kopirali recimo sovjetskega Deda Moroza ali pa ne vem kakšnega še, a ne, to, kar delamo danes recimo z ameriškim Božičkom, ki ga vidimo na tem posnetku, a ne, to je, danes je to preplavljeno v takih in drugačnih oblikah, a ne. No, naj bo zdaj o teh dobrih možeh dovolj. Enkrat me je nekdo vprašal, po osamosvojitvi, en novinar je rekel, a menite, da bi bilo treba zdaj Dedka Mraza prepovedati? Sem rekel, ne delajte napak, kot jih je delala prejšnja oblast. Ne? Nikoli ne veste, kaj bo življenje prineslo, lahko, da bodo vsi trije možje ostali,
lahko, da bo kakšen odpadel. Še več možnosti pa je, da bo še četrti prišel, ne, ali pa prišla. Glede na to, da smo zelo nagnjeni k kopiranju in tako naprej. No, potem med božična opravila, tik pred božičem, sodi tudi blagoslavljanje bivalnih in siceršnjih prostorov. In vidimo, da tukaj tudi nekateri župniki se prilagajajo sodobnemu času. Če je bil star način, da so skredo na vratni portal napisali letnico in pa kratice treh kraljev, Gašpar, Miha in Boltežar, zdaj nekateri hodijo z samolepilnimi nalepkami in jih lepijo na vratne portale. Ne. Mislim, da je to po svoje zanimivo, ne, kako se življenje prilagaja. Na drugi strani pa moram reči, da deluje to dokaj tehnicistično in bi si človek želel veliko bolj, da se skredo napiše pač te kratice in pa letnico. Ampak, kot rečeno, življenje gre naprej. Potem je to, kar tudi mediji vsako leto spremljajo, prenašanje božične svetlobe, božičnega ognja, to, kar ponavadi skauti in taborniki izvajajo. In pa potem blagoslavljanje seveda bivalnih okolij na božični večer s kadilom, ne, in blagoslovljeno vodo, to, kar je upodobljeno tukaj tudi na tej grafični upodobitvi Jurija Šubica in že omenjene Österreichisch-Ungarische monarhije. Ko je to končano, sledi seveda božična večerja in potem ljudje odidejo k polnočnici. Med urejanjem bivalnih okolij in stopnjevanjem pričakovanja praznika sodi seveda tudi postavljanje jaslic, se pravi tistih okoljih, družinskih in pa pri posameznih, ki jim to seveda nekaj pomeni in ki je del njihove verske zavesti. Slovenija je gotovo ena od velikih jasličarskih dežel. Ustvarjalnost naših ljudi je zelo velika, čeprav v razmeroma kratkem obdobju. To pomeni, da so se jaslice pri nas zelo pozno začele postavljati, razen seveda v cerkvah, in pa na kakšnih gradovih ali pa v kakšnih bogatih meščanskih družinah. Korenine jaslic segajo v poziv krščanskih učiteljev, da si morajo ljudje Kristusovo rojstvo čim bolj živo predstavljati. Ne. To se pravi, je bil ta vizualni moment zelo pomemben. In ker ljudje to so zelo težko, bi rekel, zgolj iz nekih govornih ali pa pisnih tekstov predstavljali, so začeli postavljati figuralne upodobitve Kristusovega rojstva. In sicer so najprej začeli postavljati figuro dojenčka, se pravi Kristusa, v posteljici. Prvi tak primer je bil iz 15. stoletja v Flandriji. In je bila še navada, da so ljudje potem so prišli v cerkev to posteljico ali to zibko, recimo vzeli v roko in so tega otroka zazibali. Prve jaslice prave kot aranžirano prizorišče Kristusovega rojstva pa so postavili jezuiti leta 1560 v svoji cerkvi v Pragi. In seveda, v svoji cerkvi na Portugalskem.
Od tam se je potem postopoma to začelo širiti, in prve cerkvene jaslice pa so bile postavljene leta 1562, se pravi dve leti po portugalski, in sicer to se je zgodilo pa v Pragi. Pri nas so jaslice prve znane bile leta 1644 v jezuitski danes Jakobovi cerkvi v Ljubljani. Prve hišne jaslice pa so dokumentirane iz druge polovice 16. stoletja, se pravi 1560 v Amalfiji. In sicer na dvoru v Amalfiji, in seveda potem pa so se od tam razvijale zlasti meščanske jaslice, ki so bile postavljene v steklenih omarah. Razvoj jaslic pa se je množično začel šele pri nas ob koncu 18. in pa na začetku 19. stoletja, ko je pa nastala prava poplava ustvarjalnosti, številne podobarske delavnice so izdelovale take in drugačne jaslice. Tukaj imamo nekaj, bi rekel, primerov, gremo malo nazaj. No, in seveda leta 1921 je, to se pravi po prvi svetovni vojni, je jaslice iz kartona, se pravi, ki so bile odtisnjene figure na kartonu in jih je bilo treba izrezati, izdelal Maksim Gaspari kot slovanske jaslice v duhu takratne kraljevine Jugoslavije. So bili trije kralji, je bil en Slovenc, en Hrvat, pa en pa Srb oziroma Bosanec, vsak v svojem nacionalni preobleki ali nacionalnem kostumu. Te jaslice so se ohranile in predstavljajo eno tako zelo zanimivo posebnost naše tovrstne dediščine. No, zadnja leta se v Sloveniji organizira cela vrsta razstav jaslic. Na teh razstavah vidimo, kako ljudje na eni strani razumevajo vsako letno Kristusovo rojstvo, na drugi strani, kako ta pomemben dogodek povezujejo z ustvarjalnostjo. Tukaj vidimo recimo na našem primeru ene jaslice z maketo značilne prekmurske domačije, kakršnih že skoraj ni več. In v ta ambijent so postavili seveda v hlev pač Kristus, motiv Kristusovega rojstva. Ali pa recimo tale primer, kar je zelo nazoren, bi lahko rekel, da so to kar že didaktične jaslice, ki prikazujejo pastirje na Veliki planini v njihovi koči, in izdelovalec teh jaslic je res izvrstno to prikazal, ker je en del strehe pustil nepokrit, da lahko ljudje v notranjosti tudi vidijo, kako je življenje pastirjev na Veliki planini pač nekoč izgledalo, in je seveda na mesto pastirjev postavil Jožefa, Marijo, Kristusa, živino in tako naprej. Tukaj imamo tudi primer enih malo bolj sodobno interpretiranih keramičnih oziroma jaslic iz gline, zelo lep primer ene sodobne ustvarjalnosti ene mlade lončarke. V Ljubljani vsako leto postavijo ne najbolj, bi rekel, likovno domišljene, vendar bolj zanimive zaradi tehnologije, se pravi jaslice iz slame, kjer sem fotografiral tele tri kralje. Postavljajo se spet v takih okoljih, kjer jih v prejšnji družbeni ureditvi skoraj da ni bilo moč. Recimo to je vhod v ljubljanski klinični center, glavni vhod, kjer
taborniki ali verjetno skauti postavijo jaslice, a ne, da vsakega, ki pride v klinični center, spomnijo na ta pomemben praznik. No, vidimo, da ustvarjalnost ne pozna meja. Te jaslice sem marsikje že v tujini tudi pokazal na mojih predavanjih, tako da je v dvorani kar završalo, ne. Kaj vse premoremo v Slovenijo in resnično kakšna bogatstva. No, med hrano božično, ne, ki pa ima predvsem simbolni pomen, ne, tle še kako velja pregovor, jemo zato, da živimo, vendar ne živimo zato, da bili jedli, je pa božični kruh. Ne. To je bogat, kakovosten, prazničen božični kruh, ki ga na različne načine ljudje tudi okrasijo in tudi imenujejo. Imenuje se poprtnik, poprtnik, miznik, miznik, župnik, božič. Se pravi, teh izrazov je še in še. Ne? Poznan po večini slovenskega kulturnega prostora. Tudi ponekod spečejo samo enega in ga imajo vse tri božiče na mizi. Vsak božič ga en kos pojedo, ga dajo tudi en kos, bi rekel, domačim živalim, en kos ga zakopljajo v nivo ali pa tle bi moral bolj uporabljati preteklik, ne, ker tega res danes ne počnejo več tako množično, kot še recimo leta po drugi svetovni vojni. Ponekod pa spečejo kar tri take poprtnike, ne, se pravi, za vsak praznik v božičnem času po enega. Kot sem že rekel, te poprtniki so odlično okrašeni na različne načine, a ne, z testenimi kitami, z raznimi ptičicami in tako naprej. Skratka, povezano z naravo, v Beli krajini delajo še ene posebne, kar v obliki jaslic, ne, prikaz Kristusovega rojstva gor in tako naprej. Skratka, za debelo knjigo različne ustvarjalnosti na tem področju. No, kot sem že malo prej omenil, ena od značilnih jedi je seveda tudi svinjina, svinsko meso, pečenka ali pa kakšna krača, kakšna je tale na tej sliki. Potem seveda koline, a ne, se pravi krvavice in drugi izdelki in pa seveda med sladicami na prvem mestu potica in sicer najbolj značilna in najbolj primerna za božično praznično mizo orehova, lešnikova, rožičeva recimo potica, potem pa še druge, a ne, recimo čokoladna, ki sodi med novejše potice. Tukaj pokažem sam par posnetkov, da vam vzbudim tek in pa ideje za priprave na božič. No, božični in novoletni čas sta seveda tudi priložnost za izražanje voščil, dobrih želja. Kot sem že omenil na začetku, to pomeni pogled naprej. A ne? Se pravi, ne gledamo nazaj, kako je bilo, ampak gledamo naprej. Tukaj vidimo eno od takih značilnih božično-novoletnih razglednic s temi prašički, a ne, se pravi simboli blagostanja in pa sploh srečonosna žival v tem obdobju. Potem pa seveda postavljanje božičnega drevesa. Moram tukaj še posebej povedati, da govorimo o božičnem drevesu in govorimo o novoletni jelki, a ne. Se pravi, to sta dva pojma. Ne. Božično drevese je razmeroma mlada šega. Po enem poročilu, ki je do zdaj znano, to se pravi iz leta 1844, se pravi, sredina 19. stoletja je prvo poročilo v enem od slovenskih časopisov,
takratnih, da je postavljanje božičnega drevesa, kar poznajo na nemškem in v nekaterih drugih državah, na slovenskem še popolnoma nepoznano. Ne? To je en tak zelo zanimiv primer, ne? Zelo, bi temu rekli, poznega uvajanja božičnega drevesa tudi v naše kulturno okolje. Božično drevo s svečkami ali pa zdaj z električnimi lučkami sega v drugo polovico 17. stoletja. Prvega naj bi postavili s svečkami v Hanovru in sicer v protestantskih okoljih. Ne? In v 18. stoletju so božična drevesa v zahodnem delu Evrope postavljali že kar množično po mestih, na podeželje je pa seveda prišlo veliko, veliko pozneje. Ne? Pri nas seveda smo poznali druge načine, kot sem že omenil na začetku, se pravi krašenje bivalnih okolij s smrečjem, z zimzelenim rastlinjem in pa seveda na praznik Svete Barbare, se pravi 4. decembra, so posejali žito v neke posode in to mlado žito, ki je do Božiča potem sklilo in se imenuje Adonisovi vrtički, naj bi seveda pomenilo prebujanje novega življenja in pa nekoč našim prednikom tudi čaranje rodovitnosti. To sajenje žitnih zrn so na semitskem vzhodu poznali že pred tisočletji, a ne? Tako da gre za eno pradavno šego, a ne? In pa verovanje hkrati, a ne, v neke nadnaravne sile, ki omogočajo rodovitnost, zdravje in vse dobro v prihajajočem letu. Skratka, vidimo, da je seveda teh pojavnih oblik zelo veliko. Samo o jaslicah bi lahko govorili seveda zelo na dolgo in široko, vendar pa moramo omeniti še nekaj. Ime Božič, ne? Ime Božič je staroslovensko in pa staroslovensko ime, in sega v predkrščansko dobo in je pomenil boga Svaroga ali Svarožiča. Ta značilnost tega boga Svarožiča je bila, da se je podobno kot grški Dionis, da je bil podobno kot grški Dionis, bog poljedelstva, ki se je vsako leto na novo rodil. In to se je ohranilo v številnih šegah, v raznih dejanjih in prav kruh, poprtnik ali župnik, miznik, o čemer sem že malo prej govoril, naj bi predstavljal eno tako materializacijo tega boga Svarožiča. Za Božič seveda se ljudje obdarujejo tudi z božičnimi darili. Pri nas seveda moramo razlikovati, da so se prvotno obdarovali z darovi. Ne? To je pomenilo kakšne lešnike, orehe, kakšno jabolko in ali pa morda kakšno manjšo pleteno štruco, a ne, kruha. In to je bilo vse. Ne? Pri nas v Sloveniji so tako darila v današnjem pomenu besede približno stara kakšnih dobrih 50-60 let, ne? In so značilna za mestna okolja. V Evropi pa darila poznamo približno 200 let in sicer tudi darila pod božičnim drevesom
naj bi izvirala iz germanskega sveta Evrope, a ne? In tudi pri darilih naj bi imeli določeno vlogo protestantje. Potem seveda je treba omeniti, da so v božičnem času hodili po naših krajih koledniki. O tem poroča že Primož Trubar, ki pravi, da koledniki ob božiču pojo. Seveda cerkev pa je izrabila kolednike tudi zato, da so nabirali darove za sveče, za razsvetljavo v cerkvah. O tem zelo lepo piše in v grafiki nariše Janez Ajkart-Valvazor iz Ljubljane, eno skupino moških, ki s enim podsebnim takim okrasnim predmetom hodijo od hiše do hiše in prepevajo pesmi ter zbirajo sredstva za sveče. Ne? To je pomenilo ali denarna sredstva, ali pa tudi vosek, ne? Ki so ga ljudje nabirali v satovju divjih in manj divjih čebel. Ne? Potem značilnost božičnega večera je bilo tudi vedeževanje ali magija. Ljudje so vlivali raztopljen svinec v mrzlo vodo in iz tistih nenavadnih oblik, ki so pri tem nastale, sklepali, kakšna bo njihova prihodnost. Potem so vlivali v vodo tudi raztopljen vosek ali pa jajca. Ne? So jajce ubili in so ga vlili v vodo in iz tiste čudne oblike potem sklepali, kaj ne bi se zgodilo v prihodnje. Prerokovali so o letini, o tem, a se bo kdo oženil ali se bo katera omožila in tako naprej. Ali bo zdravje pri hiši, ali bodo bolezni. Skratka, teh, bi rekel, dejanj in pa razumevanj je bilo zelo veliko. Ko so pekli božični kruh v peči in če se je ta kruh na eni strani nekoliko razpočil, so dobro pogledali, na kjeri strani ta razpoka in so rekli, iz te smeri bo pa prišel snubec k hiši, če so imeli seveda za snubljenje že kakšno godno hčer doma pripravljeno. Ne? Skratka, vidimo, da je cela vrsta nekih božičnih voščilcev in pa kolednikov predvsem hodila od hiše do hiše. V Sloveniji so bili najbolj značilni tri kraljevski koledniki, se pravi na svete tri kralje, pa okrog praznika teh kraljev so hodili. Moramo pa v teh kolednikih videti in razumeti še nekaj. Ne? Danes veliko govorimo o dobrodelnosti na raznih prireditvah, podarjajo posameznikom, skupinam, šolam, bolnišnicam neke čeke povečane, ne, in tako naprej. V bistvu so vsi ti obredni voščilci, ki so hodili od hiše do hiše, bili po pravilu iz revnejših kulturnih okolij in so seveda zbirali pri tem prepevanju božičnih pesmi in voščenju vsega dobrega v novem letu, so zbirali tudi razne darove, ki so jim pomenili preživetje čez te krute zimske mesece. Glede na to, da so bili meseci seveda veliko bolj kruti, mrzli in da je bila tudi pridelava živil seveda na drugačni ravni, kot je danes. Ne? In da se marsikatera družina, da je marsikatera družina bila na robu preživetja. Spomin na umrle sem tudi že omenil v prejšnjem govoru, pa bom še enkrat to ponovil. Marsikje v Sloveniji je bila navada, da so na božični večer dali na mizo še en kozarec več, kot je bilo družinskih članov in so rekli, ta kozarec vina je pa za naše umrle prednike, ki bojo
v današnji noči prišli pogledati, kaj delamo, kaj smo naredili in v kaj se usmerjamo. Potem tudi kajenje in kropljenje hiše naj bi bil nek ostanek pradavnega kulta, povezana z duhovi umrlih prednikov. Skratka, vidimo, da so se vse te stvari lepo povezovale in da so ljudje vedno bili usmerjeni tudi k vsem tistim, ki so bili tako ali drugače zaslužni, da oni zdaj v današnjem času doživljajo vse, bi rekel, radosti in čare tega lepega, lepega praznovanja. Skratka, če počasi te naše zgodbe pripeljemo k koncu, vidimo, da je celotno božično praznovanje, ki se začne z adventom in konča seveda potem svečnico, a ne, v ožjem pomenu pa s tremi kralji, a ne, eno veliko ustvarjalno bogatstvo, eno lepo ohranjanje, nadgrajevanje in nadaljevanje bogate dediščine, ki sega v določenih primerih v najstarejša obdobja naše prisotnosti na zemeljski obli. In zato seveda vse te različnosti in vse te žlahtnosti ne sme preopiti globalna trgovina in druge neumnosti, ki nam jih že kot izdelan božič ponujajo bolj ali manj obložene police v nakupovalnih središčih. Zato s to mislijo zaključujem in želim vsem, ki so nas spremljali, prelepe praznike in pa predvsem zdravja v novem letu, v katerem naj ne bo več takih ali drugačnih virusov. Hvala lepa. Najlepše hvala, profesor. In še to za zaključek, a ne, pomislimo tudi na vse tiste, ki so nam omogočili, da mi doživljamo te lepote božičnega praznovanja, se pravi naši predniki. Najlepša hvala za to predavanje, za to lepo sklepno misel. Tudi jaz, drage članice in člani univerze in vsi, ki ste bili z nami, vam želim doživeto praznovanje praznikov, ki so pred nami. Prvoščite si predvsem veliko ljubečih stikov s svojimi najbližjimi. Tudi vam, profesor Bogataj, najlepša hvala. Hvala. Še enkrat lepo praznujte tudi vi. Mi pa se ponovno vidimo po novem letu. O temi predavanja boste pa tudi pravočasno obveščeni. Tako da vse dobro in srečno. Ja, če dovolite, jaz sem navadil, da končno nekaj povedati. Nekaj aktualnega. Ne? Prav v teh dneh se na veliko je razpravljali, ali se lahko je in pije na stojnicah, ali se lahko ljudje družijo na stojnicah in tako naprej. Jaz mislim, da je to spet eno tako značilno slovensko pretiravanje. Ne? In če želimo praznovati Božič, je edino pravo praznovanje v naših domovih. Ne? Novo leto oziroma Silvester je pa za nastojnice. Ne? Se pravi, tudi na tem področju se malo ozrimo v temeljna sporočila tega praznovanja, ne? In nikar ne jamramo tako, kot jamramo zdaj in mislimo, da se bo svet podrl, če ne bomo kuhanega vina pil na stojnicah. Še bojo priložnosti, brez skrbi, sem prepričan, da bo vedno več kuhanega vina kot pa virusov. Ta misel ne bo pa res zadnja in lepo praznujte. Lepo praznujte. Hvala. Sviremo.